V imenu Boga Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Dragi sestre, dragi bratje in vsi, ki nas gledate ali poslušate preko medijev, lepo pozdravljeni. Danes smo se zbrali, kakor se družina zbere okrog mize. Vsak od nas prihaja svojo zgodbo, svojimi vprašanji, veseljem, pa tudi s tiho bolečino, ki jo nosimo globoko v srcu. In prav tu, pred Gospodom, smo lahko točno taki, kot smo. Ni nam treba skrivati svojih ran, svojih slabosti, saj jih On pozna. Pozna nas najbolj, kakor mi sami sebe. Vse, kar doživljamo, vsaka preizkušnja, vsaka solza je v njegovem pogledu dragocena. V nadaljevanju prisluhnimo obvestilom. Jutri, v ponedeljek, 27. oktobra ob 19. uri bo v cerkvi molitveno srečanje. Srečanje je priložnost, da se osebno v molitvi priporočamo Bogu. V sredo, 29. oktobra, v cerkvi preučevanje Svetega pisma z diskusijo odpade zaradi počitnic. Odpade. V petek, 31. oktobra, je praznik reformacije in dela prost dan, zato vsem voščimo blagoslovljen in miren praznik, poln reformacijskega zagona in vneme za Božjo besedo. Tako smo vabljeni v petek, 31. oktobra, da se priključimo na digitalno cerkev. In sicer smo vabljeni, da prisluhnimo pogovoru z našim duhovnikom, dr. Danielom Brgićem, ki bo na Radiu Sraka v oddaji Naš vsakdanjik ob 10. uri dopoldan. Torej, v petek, 31. oktobra ob 10. uri dopoldan na Radiu Sraka lahko prisluhnemo pogovoru z našim duhovnikom Danielom Brgićem. Isti dan, v petek, 31. oktobra zvečer, pa smo vabljeni, da na regionalni televiziji Vaš kanal prisluhnemo prazničnim prispevkom ob dnevu reformacije iz naše cerkve. Novice na vašem kanalu se začnejo ob 18:30, prispevke pa lahko pričakujemo v novicah in tudi po novicah. V petek smo torej vabljeni k poslušanju Radio Sraka ob 10. uri dopoldan in gledanju televizije Vaš kanal zvečer. Oba medija bosta predvajala prispevke iz naše cerkve. Naslednjo nedeljo, 2. novembra ob 10. uri smo dobrodošli na osrednje tedensko bogoslužje. Sledi skupna pesem Moje življenje si. Večni moj delež milosti, moje življenje si. Jezus, po tebi hrepenim, ti si zaklad, ki ga želim, moje življenje si. Jezus, Božji sin, vreden si časti. Jezus, Božji sin, vreden si časti. Moje si grehe nase vzel, vstopil si v smrt, da bom živel, moje življenje si. Kamor se zgrudim, me krepiš, suši mi dušo potešiš, moje življenje si. Jezus, Božji sin, vreden si časti.
Izvolite sesti. Biblično vodilo za naslednji teden je iz Evangelija po Mateju, 25. poglavje, 40. vrstica. Pravi pa takole: resnično povem vam, karkoli ste storili enemu od teh mojih najmanjših bratov, ste meni storili. Amen. Psalm, ki govori o zaupanju, pa beremo sledeče: dobro je možu, ki je milostljiv in posoja, ki svoje reči ureja pravično, zakaj na veke ne bo omahnil, za večen spomin bo pravični, ne boji se zlobne govorice, njegovo srce je trdno, gotovo v Gospodu. Njegovo srce je stanovitno, ne boji se, dokler gleda na svoje nasprotnike. Dal je ubogim, njegova pravičnost ostane na veke, njegov rok se vzdiguje v slavi. Amen. Vabim k priznavanju naših grehov. Gospod, naš Bog, ti vidiš v naša srca in ti veš, da nismo vedno prijazni do tebe in ne do soljudi. Z nikomer velikokrat ne želimo deliti sreče in uspeha, preveč je le praznih besed. Usmili se nas za vse, kar smo narobe naredili, in nas popeli na pot vere, ljubezni in upanja. Amen. Besede milosti in slavospeva pa pravi takole: bližamo se torej z zaupanjem prestolu milosti, da dosežemo usmiljenje in najdemo milost za pomoč ob pravem času. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Molimo. Usmiljeni Bog, daj mi milost, da bom potrpežljivo prenašal preizkušnje tega dne. Gospod, ti poznaš moje srce, veš, kako težko kdaj čakam. Uči me potrpežljivosti, da bom znal sprejeti čas, ki ga daješ ti. Naj ne gledam le nase, ampak naj vidim dobro v drugih. Naj molim, preden govorim. Naj premislim, preden ukrepam. Naj ljubim, preden sodim. Naj bo moj čas v tvojih rokah. Amen. Sledi skupna pesem: nihče ni kot ti. Vso večnost bi iskal, bi spoznal, Jezus, nihče nikakor ti. Nihče nikakor ti. Nihče ne gane mi srca kakor ti. Če vso večnost bi iskal, bi spoznal, Jezus, nihče nikakor ti. Če vso večnost bi iskal, bi spoznal, Jezus, nihče nikakor ti. Izvolite sesti. Sledi berilo iz Markovega evangelija, 8. poglavje, Jezus nasiti 4000 mož. Tiste dni je bilo spet veliko ljudi pri njem in niso imeli kaj jesti. Poklical je k sebi učence in jim rekel:
Smili se mi množica, ker že 3 dni vztrajajo pri meni in nimajo kaj jesti. Če jih lačne pošljem domov, bodo na poti omagali, kajti nekaj jih je prišlo od daleč. Njegovi učenci so mu odgovorili: od kod bi jih mogel kdo s kruhom nasititi tukaj v puščavi? Vprašal jih je: koliko hlebov imate? Dejali so: 7. Tedaj je naročil, naj množica sede po tleh. Vzel je 7 hlebov, se zahvalil, jih razlomil in jim dajal učencem, da bi jih delili. In razdelili so jih med množico. Imeli so tudi nekaj ribic, blagoslovil jih je in velel, naj ponudijo tudi te. Jedli so in se nasitili. Nato so pobrali 7 košev koščkov, ki so ostali. Ljudi pa je bilo okoli 4.000 in odpustil jih je. Drage sestre, dragi bratje, Jezus ni ravnodušen do stisk človeka. To vidimo iz prebranega odlomka, kjer pravi: smili se mi množica. Jezus vidi njihovo lakoto, njihovo utrujenost, njihovo tiho upanje. Jezus ne obrne pogleda stran in ne reče, naj se znajdejo sami, ampak iz tistega malega, kar imajo, 7 hlebov in nekaj ribic, naredi čudež. Tudi danes Jezus gleda na nas in reče: smilijo se mi, pa ne zato, ker bi bili lačni hrane, ampak zato, ker nas gleda, kako hitimo in se izgubljamo v skrbeh, kako se trudimo, pa čeprav velikokrat ne zmoremo več, ko nismo lačni kruha, ampak miru, bližine, razumevanja. V Jezusovem pogledu ni graje, ampak nežnost, sočutje in usmiljenost. Ni obsodbe, le vabilo, da se mu približamo. In če smo danes prišli utrujeni, žalostni, na robu svojih moči, pridimo k Jezusu in dovolimo mu, da odvzame vsako bolečino srca in zaceli rane, ki jih imamo v življenju. In pesem, ki jo bomo zapeli, ima čudovito besedilo, pravi: svoj pogled vanj usmeri, upri zdaj oči v Jezusa. Vstanimo in zapojmo to pesem. Izročam se v tvoje roke le, zaupam ti.
saj moj Bog si. S teboj grem, saj dobro jaz vem, da ti si vse na svetu tem. Jezus, jaz verujem ti, Jezus, jaz pripadam ti, za te vedno naj živim in tebe le častim z vsem, kar sem. Mi kaži pot, prosim te, Gospod, naj se povsod s teboj grem tot. Obljubil si, da vedno boš ti ostal z menoj in večnosti. Jezus, jaz verujem ti, Jezus, jaz pripadam ti, za te vedno naj živim in tebe le častim, kar sem. Obožujem te, obožujem, obožujem te, obožujem, obožujem te, obožujem te. Jezus, jaz verujem ti, Jezus, jaz pripadam ti, za te vedno naj živim in tebe le častim. Jezus, jaz verujem ti, Jezus, jaz pripadam ti, za te vedno naj živim in tebe le častim z vsem, kar sem. Jezus, hvala ti, ker tvoje srce ni ravnodušno. Ti vidiš vsako našo stisko, vsako solzo, vsako lakoto po ljubezni in iskanju smisla v življenju. Tvoje sočutje nas ne pusti praznih, ampak nas nahrani z upanjem in mirom. Zato ti tega jutra kličemo in te vabimo, da nam prideš naproti in usmerjaš naš korak tebi, ki si naše upanje. Amen. Izvolite sesti, sledi utrinek za otroke. Pa sem mislil, da vas ne bo. To pomeni, da ljubite Jezusa. Tudi če so počitnice, ste pa lepo prišli v cerkev, pohvalno je. Dragi otroci, vem, da ste manjši in da sploh niste se srečali s tem, mogoče bojo starejši odgovorili na to vprašanje, ali ve kdo, kaj imam jaz v roki.
Starejši? Zemljevid. Zakaj pa uporabljamo zemljevid? Zemljevid smo včasih uporabljali, ko smo šli na morje in smo se kje izgubili, vzeli smo, odprli zemljevid in smo poiskali tisto mesto in našli smo lokacijo, kamor smo šli na morje. Ali pa mi, ki smo bolj oddaleč, pa smo verjetno šli v Srbijo ali smo v Bosno šli in smo se izgubili, smo vzeli avtokarto ali pa zemljevid in smo najdli tisto lokacijo. Danes tega ne rabimo več. Danes imamo mobilne telefone, kateri so zelo pametni, imajo navigacijo, avta imajo navigacijo. Pa kljub temu se zgodi, da se izgubimo. Zakaj? Zato, ker ne ubogamo tiste aparate. Veste, da cerkev ima tudi eno navigacijo, tudi en zemljevid. Ko boste zrasli, ko boste veliki, pa mogoče boste pozabili za Jezusa, boste pozabili za cerkev, spomnite se na Biblijo, spomnite se na Svetopismo, spomnite se, da vam je en stric pred leti rekel, da je Svetopismo tisto pravo navigacija, katera nas vodi Bogu. In tudi za nas odrasle, če se izgubimo v vrvežu tega sveta, vedimo, da je Božja beseda, Svetopismo, tisto pravo, ki nas vodi nazaj k Bogu. Zato zdaj najmanjši imajo varstvo, tisti pa, ki so večji, imajo pa vaje za zahvalno nedeljo. Amen. Mi pa se bližamo Božji besedi, pred tem bomo pobrali še kolekto s pesmijo Kmalu, kmalu že kralja bomo videli. Milost vam in mir od Boga našega Očeta in Gospoda Jezusa Kristusa. Amen. Drage sestre, dragi bratje, v današnji pridigi se bomo ukvarjali z enim zanimivim čustvom. Ukvarjali se bomo z jezo. Jeza, dragi zbrani, je naša primarna emocija. Je torej naše primarno čustvo.
ki se, verjeli ali ne, razvije že zelo zgodaj, v obdobju dojenčka. Dojenček namreč zelo hitro svoje neugodje pokaže z jezo. Ta jeza je še toliko bolj očitna, ko mu rečemo stop ali ustavi se, ko svojo ročico poskuša vtikati v vtičnice. Veste, jeza ima tudi svojo zaščitno funkcijo, saj človeku omogoča, da se postavi zase, da postavi mejo, da se upre nasilju. Hkrati pa ima jeza tudi motivacijsko komponento, ki nas vleče, da vztrajamo. Pogostokrat imamo vso pravico, da smo jezni. Ko se dogaja nasilje okoli nas, ko se okoli nas dogaja družbena nepravičnost, imamo pravico, da se temu zoperstavimo. Obstaja mimogrede tudi nekaj zanimivih in humorističnih misli glede jeze. Statistični podatki pravijo, da se ljudje najhitreje razjezimo na tehnologijo, ki dela počasi oziroma ne dela, torej razni računalniki, telefoni, televizija. Jeza je gotovo najpogostejši spremljevalec v prometu. Praktično enkrat na dan se v povprečju razjezimo na nekoga v prometu. Jeza je zelo priročna, tudi takrat, ko smo lačni. Saj veste, lačen človek je jezen in tečen. Jeza je zelo zanimiva tudi v partnerstvu. Ko ti partner svetuje, da se pomiriš, ti v bistvu s tem uradno postaneš vulkan. Edine živali, ki ne kričijo, pa so jezne, so mačke, ki nas raje ignorirajo kot prave profesionalke. Kar pa se tiče jeze v družini, ko starši pravijo svojim otrokom, da nanje pravzaprav niso jezni, ampak samo razočarani, pa to predstavlja jezo z dvojnim doktoratom. Jeza, dragi zbrani, je torej osnovno čustvo, je del našega vsakdanika. Včasih smo jezni tudi na Boga, predvsem takrat, ko ne najdemo odgovorov na zapletena življenjska vprašanja. Tudi v Svetem pismu imamo enega zanimivega človeka, preroka, ki velja za enega izmed najbolj jeznih likov Svetega pisma. In danes se bomo pozabavali z njegovo zgodbo, pri čemer bomo poskušali odgovoriti na vprašanje, kdaj je jeza upravičena in kdaj pravzaprav jeza ni upravičena. Tako vas vabim k poslušanju Božje besede in sicer bomo brali iz knjige preroka Jona, 4. poglavje, od 9. do 11. vrstice. Pravi pa takole. Bog pa je rekel Jonu, je mar prav, da se jeziš zaradi kloščevca? Rekel je, prav je, da se jezim do smrti. Gospod pa je rekel, ti žaluješ zaradi kloščevca, ki se nisi trudil zanj in ga nisi gojil, v eni noči je nastal in v eni noči je izginil. Jaz pa naj ne bi žaloval zaradi Niniv, velikega mesta, v katerem je več kot 120 000 ljudi, ki ne znajo razlikovati med svojo desnico in svojo levico in toliko živine. Hvala Bogu za njegovo sveto, resnično in neminljivo besedo. Lahko sedete. Kdo je bil naš glavni junak? Torej, kdo je Jona in kaj pravi ozadje prebranega odlomka? Prebrali smo v bistvu zadnji del Jonove knjige, ki je mimogrede zelo kratka, saj ima le 4 poglavja. Glede Jone vemo, da je bil sin Amitaja, pri čemer Amitaj pomeni resnicoljubni ali zvesti, kar nakazuje, da je bil Jonov oče očitno zelo pobožen, pravičniški Jud. Sklepamo lahko, da je v tem duhu vzgajal tudi svojega sina Jona. Če bi opredelili Jonov poklic, potem bi v današnjem času lahko rekli, da je Jona duhovnik. Veste, ta duhovnik Jona je imel eno zelo lepo in čedno lastnost, ki je zagotovo jaz nimam, namreč njegove pridige so bile zelo kratke. Vsebovale so le en samcat stavek.
Torej, si predstavljate, tako kratka pridiga, ki ima le en samcat stavek. Ko se je tako naš duhovnik Jona odpravil pridigat v mesto Ninive, tedanjo asirsko prestolnico, se seveda ni kaj dosti potrudil, na hitro je zdrdljal en sam stavek, pa še ta je bil negativen. Njegova pridiga je glasila takole: še 40 dni in Ninive bodo razdejane. Amen. V bistvu je pridigal s figo v žepu. Prepričan, da so Ninivljani preveč grešni, da si pač ne zaslužijo Božje milosti. Toda kaj? Ko se na njegovo veliko presenečenje Ninivljani takoj po slišani pridigi začnejo kesati in se spreobrnejo k Bogu. In ravno to dejstvo, da je bila njegova pridiga uspešna, da je obrodila sad, ga ironično spravi v hudo stisko, v jezo. Sam si je namreč rezultat svoje pridige zamišljal malce drugače. Pridigal je o kaznovanju, pridigal je o pogubi. Bodimo iskreni, Ninivljani so bili res kruti ljudje in njegova jeza je bila povsem upravičena, če se ti isti ljudje ne bi spremenili. Toda Ninivljani so se spremenili, so se spreobrnili, postali so drugačni ljudje. V njegovi knjigi beremo, da se je po svoji kratki pridigi umaknil ven iz mesta, da bi tam kot ulična kamera opazoval dogajanje in čakal, kako bo sedaj Bog pokončal grešnike. Zagotovo si je že manev z rokami, saj je bil prepričan, da si ti grešniki nikakor ne zaslužijo sedeti v njegovi sveti cerkvi. Ker ga Bog pri tem ne usliši, se Jona silno razsrdi in se prične pritoževati Bogu, češ da je preveč milosten, preveč popustljiv. Ker je bil Jona gologlav, plešast, kar je bilo običajno v tedanjem času, namreč vsi preroki so bili brez las, to je sovpadalo v tedanjo kulturo, mu je bilo seveda še toliko bolj vroče, saj ga je pikalo žgoče sonce. Izvirnik pravi, da se je postavil na vrh hriba, kjer je bila pripeka največja, tam pa se je postavil z namenom, da opazuje dogajanje. Dokler tako čaka na žgočem soncu, kako bo pravični Bog pokončal Ninive, je Bog tako usmiljen, da mu priskrbi kloščevec, ki mu prične delati senco. Nato pa ta isti Bog pošlje še črva, ki mu uniči ta kloščevec, da se to drevo posuši. In tako pridemo do prebranega odlomka, ki smo ga prebrali na začetku. Zakaj se prerok ali duhovnik Jona jezi? Ali je njegova jeza upravičena? Jona kaže izrazito užaljenost in jezo, ko se Ninivljani pokesajo. Deloma se lahko poistovetim z njim. Ninive so bile tedanja prestolnica Asirije. To je bilo v resnici zelo veliko mesto, kot danes recimo New York City ali pa Bangkok ali pa Rio de Janeiro. Skratka, šlo je za en tak konglomerat različnih naselij, ni šlo zgolj za eno mesto in še to je bilo precej veliko mesto. Ninive v Svetem pismu predstavljajo zlobno in grešno mesto. Mesto je stalo ob levem bregu reke Tigris. Ninive so postale prestolnica Asirije v 7. stoletju pred Kristusom, ko jih je kralj Sanherib razglasil za svojo prestolnico. Iz zgodovine vemo, da so izraelski kralji dolga leta plačevali tlako Asircem, torej tudi Ninivljanom, saj so jih Asirci podjarmili. Za Asirce iz zgodovine vemo, da so bili zelo napreden narod. V bistvu so doprinesli k številnim znanstvenim, filozofskim, pa tudi praktičnim napredkom človeštva. Izumili so mnogo še danes uporabnih stvari. Vsak dan, ko gremo danes od doma, pogledamo na svoja hišna vrata in ključavnico v njih. Torej, izum ključavnice pripada Asircem. Prav tako so Asirci določili prve časovne okvirje in pripisali krogu 360 stopinj. Med drugim
iz zgodovine vemo, da so bili prvi izumitelji poštnega sistema, prvi naj bi uporabljali železo, prvi naj bi tudi gradili knjižnice, vodovod in podobno. Po drugi strani pa so bile Ninive tudi zelo nemoralno mesto. To je bilo pogansko mesto, častili so številne poganske bogove, med njimi je bila še najbolj znana boginja Ištar. Najhujše, kar so počeli, pa je bilo, da so pogosto žrtvovali majhne otroke kot žive žrtve mrtvim bogovom. Glede na njihov način življenja je torej Jonova jeza upravičena. Ni pa upravičeno, da se jezi tudi takrat, ko ti isti zlobni Asirci spremenijo svoj način življenja, ko ustavijo nasilje, ko prenehajo žrtvovanjem otrok. Vse to je bilo očitno za našega Jona preveč. Preveč napreden narod, preveč hudobni ljudje. Zaslužijo si smrt, preveč so grešni, pa še pogani so. Jona je namreč veljal za moralno čistega človeka, za preroka. Predstavljal si je, da zanj veljajo drugačni kriteriji, drugačna merila. Čeprav so tudi Izraelci v svoji zgodovini večkrat zašli s poti, grdo ravnali z drugimi in izvajali nasilje, Jona smatra, da zanj vendarle veljajo drugačna merila. Veste, njegovo ime nosi poseben pomen. Hebrejska beseda Jonah v prevodu pomeni golob oziroma golobica. V Novi zavezi je golob sicer res da simbol svetega duha, v Stari zavezi pa golob označuje še nekoga. Golob se v starozaveznih spisih nanaša na Izrael. Lahko bi torej rekli, da je golob personifikacija ali poosebljanje Izraela. Jona je torej predstavnik pobožnih Izraelcev, ki smatrajo, da so edini zveličavni, da za njih veljajo posebna pravila in kriteriji. Golob torej nakazuje na čistost in pravovernost Izraelcev. In v tej Jonovi cerkvi pač Asirci nimajo mesta. Kako pa je z nami? Ali se tudi mi kdaj borimo s predsodki, da ta ali oni človek pa nikakor ne sodi v to ali ono cerkev? Kdo so naši Ninivljani, ki nam povzročajo trn v naši peti? Bog torej Joni ne očita, da je jezen. Ni problem v jezi. Vsak od nas ima pravico biti jezen. Predvsem takrat, ko se okoli nas dogaja nasilje in nepravičnost. V bistvu Bog Joni očita to, da je dvoličen. Poglejte, Jona je duhovnik. Ta poklic si je sam izbral. Torej bi moral delati v dobro ljudi. Toda Joni je bistveno več do kloščevca, do drevesa, kot pa do ljudi. Kaj pa je kloščevec? Gre za hebrejsko besedo kikajon, ki je omenjena v celotni Stari zavezi edino na tem mestu. Kloščevec je v resnici ricinus ali ricinusova palma. To je hitro rastoče drevo, ki ima velike liste, dokaj hitro zraste v višino. Če bi to danes prevedli v naš čas, je to v bistvu vrsta plevela, je vrsta bršljana. Torej, Jona z drugimi besedami žaluje za plevelom. Kakšna hinavščina? Žaluje za plevelom, po drugi strani pa mu je vseeno za ljudi, ki so se obrnili od zlih dejanj, ki so se spremenili. Njegova reakcija je na nek način ogledalo za vse človeštvo. Človeku so tudi danes dosti bolj pomembne materialne, trivialne in nepomembne stvari, kot pa odnosi. Pisec celo pretirava in v originalnem jeziku zapiše, da Jona žaluje, kot takrat, ko nam nekdo umre. Pravzaprav pravi hebrejski izvirnik, da pade v depresijo
zaradi enega samcatega plevela. Kakšna ironija. V Joninem primeru Bog pošlje črva oziroma gosenico, ki uniči ta kloščevec, torej to drevo, ta plevel. Najprej mu Bog da drevo, potem mu ga vzame. Kakšen je to Bog? Včasih nam Bog res pošlje kakšno gosenico, ki vzame tisto, kar nam je v danem trenutku pomembno, a samo zato, da nas nauči lekcijo. Namreč gosenica, ki uniči naš kloščevec, simbolizira prehodno naravo zemeljske sreče in blagostanja. Poglejte, naše zdravje lahko propade in zbolimo. V hipu lahko izgubimo svoje imetje, posest. Umre nam lahko prijatelj, družinski član. Izgubimo lahko vse upe. Razdre se nam lahko partnerski odnos. Vse lahko izpuhti kot sapica v vetru. Iz mirne dežele se lahko znajdemo sredi nasilnih obračunavanj, vojn, naravnih katastrof. Mogoče pa je Bog ravno v tem trenutku komu od nas dopustil, da črv in gosenica glodata naše življenje, zato da bi nas zaustavil v naši neučakanosti, da bi vendarle sprevideli, da je brez veze žalovati za kloščevci v našem življenju, da je torej brez veze žalovati za plevelom v našem življenju. Kloščevec je lahko tudi simbol napačnih odločitev, napačne izbire partnerja, napačne izbire prijatelja, izgubljeni čas, denar, energija. Čeprav lahko razumem Jona in se poistovetim z njim, da ga je ujezilo, da je Bog pokazal usmiljenje grešnim, krutim Ninivljanom, ki so preganjali Jude, pa vseeno ne more mimo tega, da se Jona sekira in žaluje za plevelom, ne vidi pa veličine Božjega usmiljenja nad nami ljudmi. Jona kot pravoverni Jud ni dojel Božje želje, da se vendarle ustavi nasilje, da se Ninivljani spremenijo, da prekinejo krog nasilja. Točno takšni smo tudi ljudje danes. Tako radi bi vsemogočnega Boga zaklenili v našo lastno teološko kletko. Boga želimo kontrolirati z našim verskim sistemom, pa s cerkvenimi pravili, ne da bi gledali na ostale ljudi, na njihova prepričanja, kulturo, na njihove stiske. Žal pa ta tehnika Božjega omejevanja nikoli ni uspela. Bog namreč dela na različne načine, ob različnem času. Dragi prijatelj, ni naključno, da danes sediš ravno tu. To je Božji način delovanja. Ko je Robert G. Ingersoll predaval proti Kristusu in Svetemu pismu, je bila kot ponavadi dvorana nabito polna, že zaradi njegovih odličnih retoričnih sposobnosti. Nekega dne, ko je med predavanjem grdo napadel moškega, ki je veroval v Boga, je dramatično vzel uro iz svojega žepa in rekel: dobro, Bogu dam možnost, da dokaže, da je vsemogočen. Izzval ga bom, da me v naslednjih 5 minutah pokonča. Sprva je bila v dvorani smrtna tišina. Ljudje so bili vznemirjeni, nekateri so celo zapustili dvorano. Na koncu je preteklo 5 minut in predavatelj, ateist gospod Ingersoll je dejal: vidite, saj sem vedel, Boga ni. Ko je bilo njegovega predavanja konec, je nek mlad fant rekel neki kristjanki: no ja, gospod Ingersoll je definitivno nekaj dokazal nocoj. Dokazal je, da Bog ne sprejema in ne upošteva človekovih ukazov. Kako resnično je to spoznanje? Si predstavljate, če bi Bog uslišal vse molitve, ki so uperjene proti drugim ljudem? Kakšen bi bil ta svet? Že sedaj imamo veliko nasilja. Kakšen blagoslov je, da Bog ni upošteval Joninega trmarjenja. Prepričana sem, da tudi danes Bog ne upošteva naših sodb, idej, naših predsodkov in ukazov,
kar je v resnici za nas zelo dobro. Čeprav torej pridigar duhovnik Jona z velikim zadovoljstvom napoveduje uničenje Ninivljanov, se zgodi ravno nasprotno. Boga so namreč ganile solze kesanja. Jona je bil prepričan, da so določene stvari, ki se jih enostavno ne da oprostiti. Pri krščanskem Bogu pa je vse obrnjeno na glavo. Celo ljudje, ki iznakazijo telesa drugih, ki zažigajo otroke, ki ubijajo, morijo, celo lažnivci, kradljivci, grešniki vseh vrst lahko pri Bogu najdejo zavetje in milost. Pri tem pa seveda obstaja en pogoj. Priznati morajo svoje napake, svoje grehe, prevzeti odgovornost, odgovarjati za svoja dejanja in seveda tudi sprejeti kazen, ki jim pritiče skladno s človeško zakonodajo. V prebranem odlomku torej vidim, da gre za dialog, gre za odnos med Jono in Bogom. Gre za opis stanja moralističnega duhovnika, ki ima seveda zase dvojna merila, dvojne kriterije in se jezi, čeprav se tedaj najbolj kruti narod spremeni in pokesa. V bistvu izvirnik pravi, da je Jona besen, srdit, do konca radikalen, ko pravi, boljša mi je smrt. Torej Jona Boga izsiljuje, ker si rešil te ljudi, ki ne sodijo v mojo cerkev, bom raje umrl. Bog pa nazaj vzpostavi dialog, se začne z njim pogovarjati in ga vpraša, je mar prav, da se jeziš? Bog mu torej ne reče, Jona, ni prav, da se jeziš. Pač pa v bistvu skuša Bog Joni pokazati in interpretirati njegovo stanje. Ni problem v jezi, problem je v razlogu za jezo. V tem pogovoru med Bogom in Jono se vidi božja pedagogika. Bog izpostavi, da je Joni žal za eno drevo, za plevel. Bogu pa je žal za 120.000 ljudi. Jona se nikakor ne more sprijazniti s sliko Boga, ki je sposoben oprostiti in biti milosten. V tem dialogu v resnici vidim dve perspektivi. Jonina perspektiva je maščevalna. To je tipično človeška perspektiva, ko želimo maščevanje tistim, ki nam niso všeč, ki pač niso po naših merilih, ki odstopajo od naše slike. Po drugi strani pa je predstavljena tudi božja odpuščajoča perspektiva. Veste, kaj Bog na koncu s svojim dialogom doseže, kot smo videli v prebranem odlomku? Doseže to, da naš duhovnik Jona postane poslušalec. Prej ves čas nekaj komentira, nekaj dodaja, nekaj spreminja. Na koncu poglavja pa imamo odprto retorično vprašanje. Jona se je naučil najpomembnejše lekcije v življenju. Naučil se je poslušati. Kako pa je z nami? Ali dovolimo Bogu, da tudi on kaj pove? Ali ves čas govorimo samo mi? Veste, rak rana današnje družbe je problem komunikacije. Danes se več ne znamo pogovarjati. Ali se naši pogovori odvijajo v virtualnem svetu, ali pa nihče več ne posluša. Ne slišimo zatiranih, ne upiramo se nasilju. Govorimo tam, kjer bi morali biti tiho, tiho pa smo tam, kjer bi morali spregovoriti. Bog pa, ki je vsemogočen, se ves čas ponuja človeku. Ves čas nam daje možnost pogovora. Bog na nek način postaja pravi sogovornik in poslušalec. In veste, s čim v bistvu Bog našemu duhovniku Joni zapre usta, da končno utihne? S tem, ko se mu odprejo oči in spozna, kdo je teh 120.000 ljudi. Prebrali smo, da je Bogu žal za 120.000 ljudi, ki ne znajo razlikovati med svojo desnico in svojo levico. Kdo so ti ljudje? Če beremo v izvirni obliki, ugotovimo nekaj zelo ganljivega.
opis, da je Bogu žal za ljudi, ki ne znajo razlikovati med svojo desnico in svojo levico, se pravzaprav nanaša na dojenčke, na majhne otroke, ki ne znajo grešiti. Namreč izraz ne znati razlikovati med desnico in levico se nanaša na to, da človek še ni sposoben razlikovati med dobrim in zlim. Tako pravzaprav vidimo v izvirniku, da se število 120 000 nanaša na majhne otroke, dojenčke, stare nekje 3 do 4 let. Po sodobnih izračunih biblijskih egzegetov in komentatorjev naj bi število 120 000 predstavljalo 1/5 prebivalstva Niniv. Tako naj bi celotna populacija Niniv znašala nekje 600 000 prebivalcev. Torej vidimo, da je Božje srce ganjeno, saj ne želi uničiti nedolžnih, nežnih otroških bitij, ki niso kriva za grehe svojih staršev. Ti otroci niso zgrešili in si uničenja sploh ne bi zaslužili. Tako Bog v bistvu sprašuje Jona: Jona, ti, ki si duhovnik, ki bi moral delati v dobro ljudi, tebi je žal za eno drevo, en plevel, od mene pa zahtevaš, da pogubim 120 000 nedolžnih otrok? Še več, Bogu je celo mar za njihovo živino. Gre seveda za svetopisemsko pretiravanje. Mar mu je za stvarstvo, ki ga je ustvaril. Mar mu je zate in zame. Veste, Božje srce je ganjeno. Človek je lahko še tako zelo trdosrčen, a Božjemu usmiljenju ni ne konca ne kraja. Dragi zbrani, ljudje smo resno zboleli. Naši bolezni sodobnega časa se reče trdosrčnost. Postajamo polni predsodkov, polni frustracij in polni žalosti. Včasih se zdi, kot da so naše duše ujete v kletko naših predstav in prepričanj. Tudi Jona je postajal vse bolj tog, vse bolj zaprt. Na nek način mu je manjkalo zraka, da bi svobodno dihal. Njegova duša je potrebovala ozdravljenje. Bog se ves čas trudi, da bi ga ozdravil njegove žalosti. Pravzaprav izvirnik pravi, da se Bog trudi, da bi ga ozdravil od njegovega zla, od njegove zagrenjenosti. Pisec namreč uporabi isti samostalnik za Ninive kot tudi za Jona. Za Ninive imamo prevod, da gre za veliko hudobijo, za Jona pa imamo prevod, da gre za veliko žalost, pri čemer je uporabljen enak besedni koren, ki se nanaša na zagrenjenost, na zlo, ki rodi žalost. Izvirnik celo pravi, da Bog celi in zdravi Jono od njegove zlovolje. Tudi danes nas Bog skuša ozdraviti in osvoboditi naše zlovolje. Naj zaključim naše razmišljanje z resnično zgodbo. V prvi polovici 20. stoletja je živel mož po imenu J.C. Penney. Bil je izjemno bogat. Imel je okoli 1700 trgovin. Vsaka trgovina je nosila ime po njem. Na začetku leta 1929 je prišlo do hude finančne krize. Penney je izgubil veliko denarja. Vse bolj in bolj se je pogrezal v dolgove. Na koncu je zbolel. Hrbet so mu obrnili prav vsi. Ni mogel spati, bil je v bolečinah. Padel je v globoko depresijo. Popolnoma se je zlomil. Ko je z njim postalo že zelo hudo, je nekega večera napisal poslovilno pismo ženi in sinu, saj je bil prepričan, da ne bo preživel. Ni več videl smisla v življenju. Dokler je bil bogat, je imel veliko prijateljev, ko je osiromašen postal, je seveda vse te prijatelje izgubil. Naslednjo jutro so ga peljali v bolnišnico. Ko je čakal na sprejem, je iz bližnje cerkvice slišal nežno in tiho petje. Besede, ki jih je slišal, so mu globoko spregovorile. Občutek je dobil, kot da ga je nekdo potegnil iz teme v jutranjo zoro, v topel sončni objem.
Občutek je imel, kot da ga je nekdo prestavil iz pekla v raj. Začutil je Božje usmiljenje, da obstaja druga priložnost, in to ga je potegnilo iz smrti v življenje. Pesem, ki jo je Penny slišal, je nastala le nekaj tednov prej, nekega nedeljskega popoldneva, ko je gospa Sivila Martin obiskovala bolne ljudi tekom svojega študija teologije in je zapisala besede himne. Nato pa jih je še isti dan njen mož uglasil. Nikoli si verjetno nista mislila, da bo ta od Boga navdihnjena pesem spremenila življenje gospodu Pennyju. To je himna, ki je tudi nam zelo znana in sicer nosi naslov Bog bo skrbel za te. V temnih trenutkih se nič ne boj, Bog bo skrbel za te. Vsak dan, vso noč daje pomoč. Dragi zbrani, naučimo se prelagati breme, zlovoljo, jezo, žalost, strahove, vse, kar nas teži, na Boga. In mir Božji, ki presega ves razum ljudski, naj varuje vaša srca in vaše misli v Jezusu Kristusu, našem Gospodu. Amen. In preden bomo zapeli to čudovito pesem, ki nas lahko navdihne tudi danes, ko nas vse skupaj pozivam, da pridemo pred Boga v molitvi za mir. V teh dneh nas je namreč pretresel dogodek nasilne smrti v Novem mestu. Kot cerkev smo se dolžni odzivati na družbeno nepravičnost. Kot cerkev smo dolžni zastopati ničelno toleranco do nasilja. Predvsem pa je naša naloga, da se približamo ljudem v stiskah, da ljudem stojimo ob strani, da posredujemo, da se krog nasilja v našem mestu, v naši regiji konča. Zato nas vse skupaj vabim k molitvi za mir. Molimo. Dobri Bog, v tišini tega dne prihajamo k tebi z zlomljenimi srci. Naš sokrajan, naš soobčan je bil nasilno vzet izmed nas. Besede ne zadostujejo, da bi izrazile bolečino, ki jo čutimo. Zato ti ga izročamo v solzah, v tišini in v molku. Prosimo te, naj tvoja roka miru objame njegovo dušo. Naj tvoje usmiljenje pokrije rane, ki jih je pustilo nasilje. Naj tvoje srce tolaži vse, ki žalujejo, družino, prijatelje, skupnost. Prekini krog nasilja, o Bog. Naj se sovraštvo ne razrašča, naj se maščevanje ne prebudi. Naj tvoje luči ne zatemni tema človeške zlobe. Naj tvoje kraljestvo miru zažari tudi tam, kjer je bilo razdejanje. Daj nam nežnost, da bomo tolažniki žalostnih. Daj nam modrost, da bomo znali govoriti resnico z ljubeznijo in da bomo v bolečini znali najti pot do sočutja. V tvoje roke izročamo vse, česar ne razumemo. V tvoje srce polagamo vse, kar boli. V tvojo obljubo polagamo upanje, da smrt nima zadnje besede. Kot cerkev te prosimo za mir. Naj se v naših ulicah znova sliši smeh otrok, ne krik strahu. Naj mir ne bo le beseda, temveč dejanje, pogumno, vztrajno in vsakdanje. Naj vsak izmed nas postane nosilec miru, tudi tam, kjer je najtežje. To te prosimo po Kristusu Jezusu, našem Gospodu. Amen. In zaključimo bogoslužje s pesmijo, ki jo posvečamo vsem žrtvam nasilja, vsem tistim, ki trpijo, vsem vam, drage sestre, dragi bratje, ki ste se ali smo se znašli sredi stisk. Bog bo skrbel za nas.
zaide, ko razpati, on bo skrbel za te. Bog bo skrbel za te, ves dan so noč, daje pomoč, breme preloži nanj, on ti je vselej bran. Kar potrebuješ, oddal ti bo, Bog bo skrbel za te. Prošnje nikdar ti odbil ne bo, on bo skrbel za te. Bog bo skrbel za te, ves dan so noč, daje pomoč, breme preloži nanj, on ti je vselej bran. Ko se spopadeš s kušnjavami, Bog bo skrbel za te. Raje se vedno le naprej, on bo skrbel za te. Bog bo skrbel za te, ves dan so noč, daje pomoč, breme preloži nanj, on ti je vselej bran. Bo skrbel za te, ves dan so noč, daje pomoč, breme preloži nanj, on ti je vselej bran. Vabim nas, da ob koncu bogoslužja molimo skupaj molitev Oče naš, ki je molitev cerkve. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne vpelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Saj tvoje je kraljestvo, tvoja je oblast in slava na vekomaj. Amen. Prejmite še duhovniški blagoslov. Gospod naj te blagoslovi in varuje. Gospod naj razjasni svoje obličje na teboj in ti bo milostljiv. Gospod naj obrne svoje obličje k tebi in ti podari mir. Amen.